Ej, folk, kot ste lahko prebrali v naslovu, sem spet preposlušal ful enih bednih komadov in to je ta jagodni zbor, ki sem ga pripravil za vas. Oziroma, ni toliko jagodni, ker to bi bili potem najboljši komadi, je bolj tako fekalni izbor. Tako da, če vas zanima, kako najdem take komade, predstavljajte si, kot da sem dneve in dneve brodil po totalni greznici in za vas povlekel ven najslabše stvari, ki so po njej plavale. Hoče kdo mojo službo drugače? Zamenjam za karkoli. No, ampak preden gremo na komade, je pa tu sponzor tega videa Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super zanesljiva. Zato, ker je ameriški Netflix preprosto ful boljši od našega. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torente vi pobirate in zakaj. Poleg tega vas pa njihova dodatna storitev Surfshark One zaščiti tudi pred virusi in drugimi nezaželenimi vsebinami. Za izkoristiti njihovo ekskluzivno ponudbo in dobiti dodatne 3 mesece brezplačno, pa preprosto uporabite mojo kodo ali pa link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da z njim komod založite tako sebe kot celotno svojo družino. Tako da obvezno preizkusite Surfshark, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam v roku 30 dni povrnejo celotno kupnino. Pač, res nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa gremo na video. Prvi današnji komad je Raf, vse v redu bo. Raf je kar primerno ime za tega glasbenika drugače, ker ta komad je tudi bil kar Raf za poslušati. In ko mi je težko, je žalostno nebo, le nasmihnem se, še vse v redu bo. Ampak iskreno, ga nisem vključil v ta video, ker malo od smera v poje, ali ker zgleda kot neka Wish verzija Godlerja, ampak zaradi njegovih plesov. Dance movie, ki jih ima v tem videospotu, absolutno zmagajo. Malo se premika v slow motionu, da pokaže, da je ta pesem primerna tudi za bolj počasne. Malo strelja v publiko, kot da ne moriš dovolj svojim petjem. En mini sklec naredi vmes, ko se odrine od zraka, ampak ima pa en dance move, ki ga obožuje nad vsemi ostalimi. In zgleda tako. Ja, prav ste videli, to je ta move. Če ostali zgledajo, kot da jih je kopiral od kakšnega pantomimika, ta zgleda, kot da ga je kopiral od Latoje. Da ga toliko obožuje, pa sklepam po temu, da ga ponavlja cel komad. Tip ne more nehat densat. In ne samo, da ima tako roke, ampak še usta nekaj odpira zraven, kot da zoba grozdje. Zdaj, zakaj? Mogoče je pa nekoga vprašal, kaj moreš narediti v Sloveniji, da ti uspe kot glasbeniku. In mu je ta odgovoril. In je Raf pač malo narobe razumel. To se pa zgodi, če za nasvete vprašaš napačnega slovenskega reperja. Ampak, če eni komadi samo namigujejo na spolne prakse, grejo drugi rajši direkt k bistvu. Tako kot recimo Andreja Makoter v njenem hitu Prišlo mi bo to noč. Ja, dejansko. Prišlo mi bo to noč, da v naročju tvojem zaspim, s tabo vse to doživim. Prišlo mi bo to noč. Kaj ni ful preveč nežna glasba za tako eksplicitno besedilo? Kot da bi pela... Hočem tiča, hočem tiča, ker sem ful potrebna, ajaj, ajajaj. Ali pa, to noč bomo vsi porivali. Ne, sej pol gre muzika malo bolj na hard. Ampak, nekako postane še manj primerna. Sex is good for you and me, so why don't you just walk with me? Move your body to my beat and suck my dick, that's all you need. Move your body to my beat. And suck my dick is all you need.
Niti ne all I need, all you need. Kakšen gentleman. Mislim, sej razumem, da ta pesem ne cilja lih na romantiko, ampak ni pa treba zdaj pozabiti, da obstaja. Prišlo mi bo po noč. Ja, s tem jebačem ne vem če. Oh, ta nežni, nežni glas. Fafaj, prasic! A najtečnejša bi bila, če bi se stričala. In kaj je to nadležno piskanje vmes? Tam, ker sem nekoč, ti rekla ne. Si rekla ne? Se je bilo to soglasno, ne? Sex is good for you and me, so why don't you just rock with me? I'll move your body to my beat and suck my dick that's falling in. V bistvu se naša pevka tle ful pali na to svojo soplesavko cel komad. Mislim, kul za njo po eni strani, ker je dosti več šans, da ji bo prišlo z njo kot pa z unim tipom. In ta druga plesavka dejansko poje besedilo zraven. Čeprav vse toliko si ne more pomagati, da ne bi vmes zavijala z očmi, koga. Prišlo mi bo to noč. Ej, kolegica, vsi navijamo zate, ampak zaenkrat malo slabo kaže. Mislim, da je trenutno najbolj sigur način, da ti karkoli pride po pošti. In ne vem za vas, ampak po tem seksualnem fiasku bi mi res prišlo prav nekaj malega za popit. Zato dajmo prisluhniti našemu staremu znancu Davidu Sinkoviču in njegovemu komadu Gremo na pijačo. Na pijačo smo odšli, saj smo močno ženi bili. Ko smo se posedli vsi, lepa bi onda k nam hiti. David ima prav nek svoj stil. On opisuje dogodke tako, kot so se zgodili, pa če so bili zabavni ali ne. Bili smo žejni, šli smo na pijačo, ko smo se posedli, je prišla natakarca. Če vam kaj ni všeč, napišite svojo pesem. Gremo na pijačo. Kdo to? Gremo, gremo vsi. Kam si že rekel? Gremo na pijačo. Zakaj? Ker smo žejni. Pol pa valda. No, po tem refrenu sledi nekaj najbolj dolgočasne instrumentalne glasbe, kar ste je kadarkoli slišali, ker se temu tipu ni uspelo spomniti več kot 3 stavke o tem, da greš na pijačo. Celo to nepotrebno dolgo razlago mi uspe brez težav povedati med tem njegovim sviranjem kurcu. In kaj drugače? Kaj novega pri vas? Že veste, kje boste za novo leto? Ma ne, jaz bom po moje kar doma, škoda denarja. Par prijateljev, nekaj malega za prigriznit in če nam postane dolg čas, lahko še vedno... Gremo na pijačo. Uf, če bo taka muzika, jih bom rabo ene par. Ampak, ukolikor je ta komad brezvezen, je še vedno presenetljivo catchy. Zdaj vsakič, ko kakšnega kolega povabim na pijačo, si ne morem pomagati, da si ga ne bi zdraven zapel. By the way, pošljite ga 3 kolegom, ki bi radi peljali na pijačo. Bionda jo prinese in nasmehne se. Jaz pa jo vprašam, kako je ime. Tukaj se ta komad iz nekega opisa, kako je šel na pijačo, počasi začne spreminjati v nek priročnik za nadlegovat kelnerce. Kako ti je ime? Kje stanuješ? Komaj čakam nadaljevanje. Bionda se ustraši, želi da lokal zapustim. Wow, tu jo počakam in ji domov sledim. Čisto cool, nič zaskrbljujočega ni tukaj. No, ampak če ste mislili, da David ne ve, o čem bi govoril v svojih komadih? Vreme, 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 vreme. Veš uno, ko več nimaš pojma, kaj bi se z nekom pogovarjal in začneš nekaj nabijati o vremenu, lih da ni tiho, no to je glasbeni ekvivalent tega. Res moreš biti žurka od človeka, da je vreme najbolj zanimiva stvar, ki se ti dogaja v lajfu. Če je oblačno, nam je mračno. Če sonce žge, nam vroče je. Zgleda je zunaj oblačno, ker meni malo pada mrak na oči, ko to poslušam.
Vreme, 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 če pada dež, otožni smo. Kaj je bilo to? Pri tem kreganju za dežnik ta kitarist gleda, kot da ga je vzel ful preveč resno. Ej, ej, v redu je, prijatelj, v redu, noben ti ne bo vzel dežnika, ne se bad. Na, evo, tukaj imaš voščenke, da lahko kaj narišeš, da se pomirit. Ne, ne po steni. Ne, ker resno, ta tip deluje malo čudno, tudi na drugih točkah videa. So mu rekli oni, da naj to naredi, ali je bilo samo iniciativno? Ja, jaz sem avion! Ker ene stvari izgledajo v tem komadu kar malo zanalašč na robe, kot recimo... Kaj ne zgleda tle na polno, kot ima ženska na robe obrnjena sončna očala? Se že malo vprašaš, če je ta komad po narodi tako čudaški, a nas prav trolajo? Sedenje na klopci, razglabljanje v vremenu, to pa res gleda kot komad narejen od penzionistov za penzioniste. Če te kaj zaboli, ali se ti kam mudi, poglej v nebo, kaj kaže ti. Veš, da si v tretjem življenjskem obdobju, ko te nekaj zaboli v hrbtu in prva stvar, ki jo pomisliš, je, če bo dež. No, mogoče to vemo mi ostali, oni ne zgledajo, kot da se tega čisto zavedajo. Ko sije sonce, nam lepo je, oho, če luna sveti je romantično. Sem samo jaz, ali je ta gospa malo zamudila vlak, za se tako oblačiti in plesat? Tako, za enih 40 let. Vem, da obstajajo tudi ljudje, ki jim take stvari pašajo, sem... Bil na internetih, ampak ni pa treba to zdaj riniti v videospote. Ko pa smo ravno pri ljudeh, ki se ne obnašajo primerno svojim letom, so tu Nani in JP z svojim hitom Enkrat boš dojel. Alo, JP, kaj je, Nani? Na svetu je toliko tipov, a jaz ljubim lih tega prasca. Joj, kaj ti je naredil ta prasec? Si je sposodil tvoj tamagoči in ga nikoli ni vrnil? Ja, sej to. Ne sekiri se zaradi tega. Sej vem, da je dosti boljših od njega. Eni so celo že končali bralno značko. Pustil si me vsak dan, sprašujem se zakaj, zaradi tebe trpim in jo shočem te nazaj. Je prasec, obstaja ful boljših od njega, ampak ona ga vseeno hoče nazaj. Kaj ne rečem, mogoče so še mlade, ampak so definitivno ženske. Se obnašala kot rolja, da si šla tu me zari. To je genialno. Kar zarit, kjera lajdra. Ker sem hotla ti pokazati, da hočem s tabo biti. Zakaj nimamo več predpubertetnega ženskega repa? Jaz to obožujem. S tabo sem bila, jaz ful vesela. Bi ti pustila šlata, tudi joške majih nisem imela. In to ti še povem, da pograšala bom te. In če imela bom otroka, mu po tebi bo ime. To je ta osnovnošolska logika. Šlato me je zarit, I guess, da zdaj moram dati mojemu sinu ime po njemu. Ker to sploh ne bo nobenemu čudno. Ej, kaj nima tvoj sin istega imena kot un tip, ki ste bili skupaj v osnovni? Ne. Pa tudi, če bom imela otroka, mu po tebi bo ime. Sploh nima veze s pol, lahko je fantek, lahko je punčka, zdaj bom Marjan. Ljubim te in to mislim dobesedno. Kako pa drugače, če ne dobesedno? Kaj je figurativni pomen tega, da nekoga ljubiš? Uno, kar je kazal Raf? Ti mene več ne, jaz te ljubla bom zavedno. Gremo stavit? Ker si me odjebo, si kao zdaj poseben. Nisi me bil in mi nikoli ne boš vreden. Nije vreden. To je sicer ne bo ustavilo, da po njemu iz nekega razloga poimenuje svojega froca, ampak nije vreden. What up, peder? Wow, JP gre na hard. Ne bom te obsojala. Ja, ne bom te obsojala, ti pederčina usrana. Hotla sem biti s tabo, ti pa z mano ne. In to je razlog, da imam zlomljeno srce. Mislim, če imaš prav, da je gej, to, da ni hotel biti s tabo, ne bi smelo preveč čudit. Zaupala sem ti, čeprav ti ne bi smela. S tabo popolno življenje sem živela. Imeli smo vse, Lego kocke, Game Boy. Da vsako punco varaš, sprijaznala se bom, brez tebe živet, ker za fanta pač ne morem kretena imet.
Ja, ne mislim imeti takega fanta, sem boljša od tega. Kreten, peder, pridite domov, kosilo. In to je bilo to za ta video. Če ste pa slučajno eno tistih, ki se pritožujejo, da preveč poredko objavljam videe, obstajajo tudi videi za člane. En folk tega ni pravilno razumel v preteklosti, ampak za člane delam dodatne videe, ki jih lahko vidijo samo oni, približno enega na mesec. Do zdaj si jih nabralo že preko 30, tako da, če bi radi več mojih videov, so na voljo in so hecni. In to je to. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč in pa seveda naročite se na moj kanal. A ja pa, ne pozabiti preizkusiti Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk. Čau. Na vrtu, zdaj pokošeno mi je žal, da nisem bolj nor.